Spoštovani učenci osmih razredov, pozdravljeni. Z učenci osmega A razreda se tokrat prvič srečujemo v takšni obliki poučevanja na daljavo oziroma od doma, kakor se temu reče. Učenci osmega B razreda pa ste me do zdaj že dve šolski uri poslušali na takšen način. Pozdravljeni vsi. Pa ker učenci osmega A uradno še navodil niso slišali, ponovimo za vse. Torej, šole ni konec, nismo na počitnicah, nismo na dopustu. Smo sicer doma, vendar je pomembno, da ohranjamo neko redno vsakodnevno rutino, kar tudi pomeni, da na nek način hodimo v šolo oziroma da sledimo pouku. Ko sem razmišljal, na kakšen način naj vam ponudim čim bolj enakovredno razlago, ki bi jo bili sicer deležni v razredu, če bi skupaj sedeli, se mi je zdel takšen način, da vam posnamem razlago in vam jo posredujem preko YouTube posnetkov, še nekako najbolj učinkovit, najbolj me boste razumeli. Ima sicer to kakšno slabost, ima pa tudi kakšno prednost. Prednost je vsekakor to, da če bom v svoji razlagi prehiter ali pa če morda ne boste razumeli takoj, kaj sem želel povedati, katero ključno sporočilo sem želel dati, vedno lahko pritisnete pauzo, zavrtite posnetek nazaj in me še enkrat poslušate. Gotovo je pa slabost ta, da me ne morete kar takoj sredi razlage vprašati, če česa ne razumete, ampak tudi zato bomo našli rešitev. In sicer najbolje, da če česa, kljub temu, da si boste večkrat ogledali posnetek, če česa ne boste razumeli, pišite mi na moj e-mail naslov, lahko pa vprašanje postavite tudi kar pod komentar tega posnetka. Jaz bom vaša vprašanja prebral in potem ali vam bom odgovoril individualno, če se mi bo zdelo, da je potrebno, pa bom kar v naslednjem posnetku na morebitne nejasnosti odgovoril vsem. Še eno stvar bi rad dodal. Torej, pouka ni konec, poteka samo na drugačen način. To tudi pomeni, da ko se bodo vse stvari normalizirale in seveda si želimo, da bi se čim prej normalizirale, ko se bomo spet vrnili nazaj k pouku, da se bomo do teh ur geografije, ki smo jih imeli preko interneta, obnašali kot, da smo jih imeli pri pravem običajnem pouku. Kaj to pomeni? Ko se vrnemo nazaj k pouku, se bo začelo spet tudi običajno preverjanje in pa ocenjevanje znanja. In seveda te vsebine, ki vam jih bom razložil preko interneta, bodo na enak način preverjene in ocenjevane, kakor če bi jih slišali pri pouku. Zaradi tega ne vzemite tega kot hec, kot zabavo, ampak vzemite to kot res mojo iskreno željo za to, da bi vam v tem času, ko se ne moremo osebno videti, vseeno posredoval, kakor se le da dobro, kvalitetno znanje, ki vam ga sicer bi posredoval fizično v razredu. Torej, kljub temu, da sedimo doma, si bomo skušali ustvariti enako okolje, kot da bi sedeli v razredu. Torej, ko ste se pripravili, da boste poslušali ta posnetek, si pripravite vse, kar običajno potrebujete za uro geografije. To pomeni zvezek za geografijo, odprite si ga tam, kjer smo zaključili. Zdaj v primeru, da ste v zadnjem tednu slučajno manjkali pri pouku, preverite, da pri sošolcih so bili, da imate vse zapisano, ukolikor ste morda v zadnjem tednu manjkali, nobenih skrbi, ker smo z 8. B razredom bili nekoliko v zaostanku, sta zadnji šolski uri tudi posneti tu na tem YouTube kanalu in lahko prisluhnete in boste slišali tisto razlago, ki ste jo zamudili. Torej, zvezek za geografijo, najbolje, da si ga kar odprete. Potrebovali bomo tudi učbenik za geografijo, najbolje, da si ga odprete na strani 81 in pa Atlas sveta,
Najbolje, da si ga odprete na strani 146. Če sem bil prehiter, kadarkoli pritisnite pavzo in potem nadaljujte s posnetkom, ko boste pripravljeni. Torej, v zadnji uri, ki smo jo imeli, učenci 8. B preko videoposnetka, učenci 8. A še dejansko v razredu, v zadnji uri smo zaključili s Severno Ameriko oziroma z Angloameriko. In v današnji uri bomo šli na Latinsko Ameriko. Tako da kar prva stvar, ki jo naredite, je ta, da napišete novi naslov, Latinska Amerika. Zdaj, jaz bom na tem mestu predlagam, da pritisnete pavzo in nadaljujete, ko boste imeli lepo napisan naslov. Torej, če ste naslov naredili, pomislite, ko smo se uvodoma v temo o Ameriki pogovarjali, kako razdelimo Ameriko, smo jo razdelili družbeno-geografsko na Angloameriko in pa na Latinsko Ameriko, naravno-geografsko pa smo jo razdelili na Severno Ameriko, Srednjo Ameriko in pa Južno Ameriko. Rekli smo, da Latinska Amerika dejansko združuje Srednjo in pa Južno Ameriko. No, in glavna tema današnje ure bo, gremo kar od severa dol proti jugu, iz Severne Amerike se bomo premaknili v Srednjo Ameriko, ki bo tema današnje ure. Kar naredite si prvi podnaslov, Srednja Amerika. Ko ste ga naredili, sledi prvo delovno vprašanje, ki bo hkrati tudi vroče vprašanje. To pomeni tisto, kar je nujno potrebno znati za pozitivno oceno. In to spada tudi v skupino tistih vprašanj, ki jih je vprašan čisto vsak, pokaži na zemljevidu. In prvo ključno vprašanje se glasi: na zemljevidu pokaži in poimenuj razdelitev na geografske enote. Torej, zanima nas razdelitev Srednje Amerike na geografske enote. In tu bo nekaj vašega dela, seveda ob mojem vodenju. Imamo moder kvadratek nas pelje na gradivo v učbeniku na strani 81. No, na strani 81 je prvo poglavje Srednja Amerika, prehod med Severno in Južno Ameriko in pa prvo podpoglavje boste prebrali in boste si pogledali, kaj tam piše, pogledali si boste tudi zemljevid, vedno bodite pozorni na to, kaj vam že zemljevid prikazuje, oziroma katerokoli gradivo, kaj vam prikazuje, na kaj je treba biti pozoren, na to, kaj piše v poševnem tisku ob pod gradivom. In no, v samostojnem delu si izpišite, na katere tri glavne geografske enote razdelimo Srednjo Ameriko. Ko boste to naredili, nadaljujte z ogledom posnetka, sedaj pa pritisnite pavzo. Vzemite si časa, kolikor ga potrebujete, zato da boste dobro odgovorili na to vprašanje, ker sicer bo učenje potekalo slabše, kot bi pa sicer. No, mislim, da naloga ni bila preveč zahtevna, zelo jasno je napisano, še bolj jasno pa tudi narisano, na katere enote razdelimo Srednjo Ameriko. Največja enota je Mehika, to je ena sama država. Potem Medmorska Amerika, kjer boste pogledali po zemljevidu, jo sestavlja več držav in pa Karibski otoki. No,
pri Karibskih otokih bomo pa še nekoliko podrobneje pogledali, kaj sestavlja Karibske otoke, pa v tem gradivu ni bilo napisano. Vzemite v roke Atlas sveta, odprite ga na strani 146-147, kjer imamo Srednjo Ameriko. In poglejte najprej te tri glavne enote, no potem se pa zazrite v Karibsko otočje. Če ste pozorni, vidite, da Karibsko otočje sestavlja nekaj velikih in pa zelo veliko majhnih otokov. Karibsko otočje namreč razdelimo v tri skupine. In sicer pozorno poglejte, tam, kjer so največji štirje otoki, vam nekaj piše. Kaj vam piše? Piše vam Veliki Antili. No, desno, torej vzhodno od njih, kjer so nekje Veliki Antili, so najbrž potem tudi Mali Antili. No, in pa nad Velikimi Antili pa se nahajajo tudi Bahami ali Bahamsko otočje. Ste našli vse? Če niste našli dobro, poglejte, zelo očitno je, morali bi najti. No, če ste pozorno videli moj zapis, ki se je odprl tule na PowerPointu, pa je pri Velikih Antilih napisano eno dvopičje. To pa zaradi tega, ker bomo pogledali, kateri štirje veliki otoki sestavljajo Velike Antile. Ker zazrite se v Atlas in poskušajte izpisati imena teh štirih največjih otokov. Pri najmanjšem otoku, pri tistem, ki leži najbolj vzhodno znotraj Velikih Antilov, pa bodite tudi pozorni, kaj v oklepaju piše. Tisto, kar piše v oklepaju, vam pove dejansko del ozemlja, katere velike države ta otok je. Ker poglejte samostojno delo in potem nadaljujte z ogledom videa, ko boste pripravljeni. No pa preverimo, kaj ste ugotovili. Upam, da ste šli v smeri od zahoda proti vzhodu ali pa če ste šli od vzhoda proti zahodu, tudi v redu. Važno je, da se vedno nekako sistematično, logično lotevate te zadeve, ne pa, da skačete malo levo, malo desno. Če torej začnemo na zahodu pri največjem otoku, ki se stavlja Velike Antile, ta otok je tudi samostojna država, to je Kuba. Pod njo leži manjši otok Jamajka, tudi ta je samostojna država. Potem vzhodno od Kube in Jamajke leži en precej velik otok. Če ste pozorno pogledali, je ime tega otoka Hispaniola. No, na otoku se pa nahajata dve državi, in sicer Haiti in pa Dominikanska republika. Zdaj, kar se mene tiče, lahko za ta otok uporabite katerokoli ime. Hispaniola, Haiti ali pa Dominikanska republika. Vse bo pravilno, jaz sicer predlagam, da si po imenu Haitija zapomnite ta otok kot Haiti. Še morda neka zanimivost, H je nemi, to pomeni, da se dejansko ne izgovori Haiti, ampak Haiti. No in pa najbolj vzhodno ležeči otok v Velikih Antilih, najmanjši tudi, ta otok je pa Porto Rico. No in jaz vam že rekel, da bodite pozorni na to, kaj vam v oklepaju piše, tisto, kar vam piše v oklepaju, je, kateri državi dejansko ta otok pripada. Ta otok dejansko pripada Združenim državam Amerike. Tako
Hoje, če greste v Puerto Rico, ste dejansko na ozemlju Združenih držav Amerike. Dobro, sedaj, ko smo se spoznali z osnovnimi zemljepisnimi imeni Srednje Amerike, pa je čas, da začnemo vaditi tisto, kar že znamo z geografije, in sicer da začnemo odkrivati, kakšno je življenje v Srednji Ameriki, in o nekih lastnostih življenja največ izvemo, če ugotovimo, kakšno je podnebje v tem predelu. No, in to bomo z našim geografskim znanjem lahko zelo hitro ugotovili. Prvo, torej naslednje delovno vprašanje, ki vam ga zastavljam, je, v katerem toplotnem pasu leži Srednja Amerika. In seveda uporabite logično razmišljanje, kakšne so zato tam temperature. Kako se boste lotili dela, upam, da si znate predstavljati. Še enkrat za ponovitev. Torej, pogledamo geografsko lego Srednje Amerike. Poglejte, kje bi rekli, da je najbolj severna točka Srednje Amerike, kje je najbolj južna točka Srednje Amerike, in to vam bo potem dalo odgovor na to, v katerem oziroma v katerih, morda v večjih toplotnih pasovih, Srednja Amerika dejansko leži. Ko boste to ugotovili, o toplotnih pasovih smo se do sedaj že zelo veliko pogovarjali, si boste znali tudi predstavljati, kakšne so zato tam temperature in kakšen približno je potem od tega odvisen način življenja v teh državah, tudi seveda, kakšno je značilno naravno rastlinstvo v teh državah. Ker pritisnite pavzo, naredite, pravite samostojno delo, ko zaključite, se pogovorimo o vaših ugotovitvah. No, tako, kaj ste ugotovili? Verjetno ste ugotovili, da velika večina Srednje Amerike leži v tropskem toplotnem pasu, ki je že, dokod že seže tropski toplotni pas do severnega povratnika, to pomeni do 23 stopinj pa pol, ki je na zemljevidu zelo jasno označeno s črtkano črtico. No in vse, kar pa leži severno od severnega povratnika, vse to pa je subtropski toplotni pas. In v mislih se nam vam je priklicalo, da v tropskem toplotnem pasu ne poznajo ničesar drugega kot eno samo dolgo, 12 mesecev dolgo vroče poletje, v subtropskem pasu pa imajo večino leta vroče poletje, nekaj mesecev bi lahko govorili kvečjemu o topli pomladi. Značilno rastlinstvo za tropsko podnebje, tam, kjer je veliko padavin, tam bo zagotovo tropski deževni gozd, kjer je pa morda manj padavin, pa kakšno puščavsko rastlinstvo. Kje točno zdaj je kakšno podnebje, pa se na tem mestu naj vam bo malo prihranjeno. Morda kjerkrat drugič. Ko smo to pogledali, pa bomo spoznali en naravni pojav, en vremenski naravni pojav, ki zelo kroji življenje v Srednji Ameriki, ki zelo vpliva na življenje v Srednji Ameriki. In sicer najprej bomo spoznali, kakšna je sploh razlika med hurikanom, orkanom in pa tajfunom, in potem bomo pogledali, kateri od teh pojavov je značilen za Srednjo Ameriko. Vse o teh pojavih vam piše v učbeniku,
na strani 89, tale moder kvadratek nas pelje v učbeniku na stran 89, kjer imamo v zelenem kvadratku zgoraj vse razloženo o hurikanih, orkanih in pa tajfunih. Kar preberite vse, kar vam piše v okvirčku, pozorno tudi poglejte zemljevid in pa fotografijo in si skušajte odgovoriti na to, kakšna je razlika med enim, drugim, tretjim in pa seveda, kateri od njih je značilen za Srednjo Ameriko. Ko boste zaključili, nadaljujte z ogledom tega posnetka, do takrat pa pritisnite pauzo. No, tako, kaj ste ugotovili? Če ste pozorno prebrali, ste ugotovili, da so vsa ta tri imena pravzaprav različna imena za isti pojav. In to je najmočnejši tropski vihar, kar lahko nastane na Zemlji. Kako velik je ta vihar, vam prikazuje fotografija na strani 89. Poglejte, čez celotno ozemlje Srednje Amerike se takšen vihar razprostira in to je res težko predstavljiv, težko je opisati, kako izgleda takšen vihar, če ga sam ne doživiš. Torej, res najmočnejši tropski vihar, kar lahko nastane na Zemlji. Veter divzja z izjemnimi hitrostmi, iz neba lije kot iz škafa. Veter povzroča ogromne valove, ki imajo dobesedno rušilno moč, več metrski so ti valovi in zdaj si predstavljate, večino Srednje Evrope je Karibsko otočje, tudi Mehika in Medmorska Amerika imata ogromno obalnih predelov in ko valovi, ko ta vihar, veter, ti nalivi pridejo do obale, povzročijo res veliko razdejanje. No, ampak če ste pozorno prebrali, s katerim imenom, pod katerim imenom v Srednji Ameriki opisujejo ta pojav? Pod imenom orkan, pod istim imenom ta pojav poimenujejo v Severni Ameriki. To pomeni, ti viharji ne prizadenejo samo Severne Amerike, samo Srednje Amerike, ampak na enak način prizadenejo tudi obale Severne Amerike, tisti predel Severne Amerike, ki leži okoli Mehiškega zaliva, na pol otoku Florida in pa v priobalnem nižavju, v priatlantskem nižavju. Kaj pa tajfun? Kdo pa uporablja izraz tajfun? Tajfun za isti pojav, ta izraz za isti pojav pa uporabljajo v Aziji in sicer v Aziji na isti oddaljenosti od ekvatorja, to pomeni v tropskem in v subtropskem toplotnem pasu, tudi v Aziji nastajajo enaki pojavi, enaki, torej ti tropski viharji, ki seveda povzročajo enako razdejanje. Lansko leto smo se sicer že pogovarjali tudi o Aziji, tam smo tajfune bolj na kratko omenili, smo rekli, da zelo prizadenejo Azijo, vendar se nismo tako zelo temeljito o njih pogovorili, kot smo se letos. Tako, gremo na naslednje delovno vprašanje za danes. Prihajamo na gospodarske teme, torej na to, kakšne vrste službe
od česa ljudje v Srednji Ameriki živijo. No in prva stvar, ki jo bomo pogledali, je naravno bogastvo Srednje Amerike. Vam postavljam vprašanje, katero naravno bogastvo je najpomembnejše in pa kje? Zdaj lahko berete učbenik, pa v učbeniku to najdete, ali pa uporabimo znanje iz 6. razreda, znanje uporabe atlasa sveta. Pri ustnem ocenjevanju in pri pisnem ocenjevanju znanja vse, kar znaš prebrati ven iz atlasa, smeš prebrati in smeš uporabiti. Pravzaprav je zaželjeno, da to storiš. Kako nam bo atlas sveta dal odgovor? Kje nam bo atlas sveta dal odgovor na naravna bogastva Srednje Amerike? Kako smo že to delali? Običajno malo naprej ali malo nazaj od nekega zemljevida, ki nam prikazuje površje, se nahaja tudi tematski zemljevid, ki nam prikazuje gospodarstvo tistega območja. Torej, če smo na strani 146, 147 gledali površje, predvsem površje Srednje Amerike, polistajte malo naprej ali nazaj in najdite tematsko karto, na kateri piše gospodarstvo Srednje Amerike. Mislim, da ne bo zelo težko, kajti gospodarstvo se nahaja eno stran naprej. Zazrite se v zemljevid, proučite ga, poglejte, katerega naravnega bogastva bi bilo največ. Kaj nam že prikazuje naravno bogastvo? Ja, znakci, ki so označeni gor na zemljevidu, samo v legendo je treba pogledati in približno oceniti, katerih znakcev je največ in bodite pozorni tudi na to, kje so. Vam pustim nekaj časa, da sami to raziščete, pritisnite pavzo, nadaljujemo, ko ste zaključili. No, tako, kaj ste ugotovili? Verjetno ste bili morda v dilemi, katero naravno bogastvo bi izpostavili, ampak nekako vam je verjetno padlo v oči oziroma ste izbirali med znakcema dveh oblik oziroma barv, in sicer ste izbirali med zemeljskim plinom in pa nafto. Obedve naravni bogastvi bi lahko rekli, da sta najpomembnejši v Srednji Ameriki, nafta še nekoliko bolj kot pa zemeljski plin. No in kje ti dve, kje večina tega naravnega bogastva, bodite pozorni, gledamo v Srednjo Ameriko, zemljevid nam prikazuje tudi že del Južne Amerike, pa seveda tudi del Severne Amerike. No, večina tega naravnega bogastva leži ob obalah Mehiškega zaliva. Pomen nafte pa zemeljskega plina že poznamo, predvsem nafta je verjetno ena najbolj cenjenih, najbolj potrebovanih surovin za današnji način življenja, kot ga poznamo. To pomeni, že lahko razmišljamo naprej, države, ki imajo nafto ali pa zemeljski plin, jo lahko drago prodajajo in seveda od tega dobro zaslužijo. To pomeni, vidimo, da nekaterim državam v Srednji Ameriki to vrstno naravno bogastvo lahko, če znajo z njim pametno gospodariti, lahko ali pa bi lahko prineslo veliko denarja in pa gospodarski razvoj oziroma temelje za nadaljni gospodarski razvoj. No, zadnja današnja tema, ki se jo bomo lotili, gremo naprej po gospodarstvu. V gospodarstvu v najširšem smislu sodi v gospodarstvo tudi kmetijstvo. In sicer mi se bomo tokrat predvsem posvetili poljedelstvu. Zdaj lahko bi že ob pomoči atlasa pogledali, kaj vam o poljedelstvu, o kmetijstvu, ta tematski zemljevid gospodarstvo nudi, kaj vam pove,
malo ga analizirajte, sicer pa bomo pogledali bistveno sporočilo, kaj nam o tem notri piše v učbeniku. Za začetek pa si najprej zapišimo vprašanje. Glasi se, kakšno je poljedelstvo, torej v Srednji Ameriki, in pa kakšni so problemi takšnega poljedelstva. Na koncu pa še, kaj pridelujejo. Odgovor na to vprašanje bomo imeli v učbeniku, in sicer si odprite učbenik na strani 86, kjer imamo na vrhu strani 86 en podnaslov, pod njim in potem tudi v tem zelenem kvadratku pod njim se skriva ves odgovor na vprašanje, ki sem vam ga zastavil. Torej najprej, kakšno je poljedelstvo, potem v nadaljevanju, kakšni so problemi tega poljedelstva. Bodite pozorni na to, da dam vam namig, da najdete tri različne vrste problemov, ki jih ima to vrstno poljedelstvo, in pa tudi si izpišete, kaj pridelujejo. Kar vzemite si čas, res si ga vzemite, če ne, če me samo poslušate, je brez veze, zaradi tega, ker bo to potem samo naučeno znanje. Poskusite sami s samostojnim delom priti do odgovora, morda si zapišete s svinčnikom, morda si napišete na en list papirja, in potem samo ob moji razlagi preverite, ali ste pravilno razbrali ven iz besedila. Namreč ni pomembno samo poslušati in si pravilno zapisati tisto, kar slišiš. Pomembna veščina, pomembna lastnost vsakega človeka je tudi ta, da znaš prebrati in iz tistega, kar prebereš, da znaš izluščiti odgovor na vprašanje, ki ti je bilo postavljeno, ali pa na vprašanje, ki tebe zanima. Tako, na takšen način bo naše učenje imelo največji učinek, če boste sledili mojim navodilom, tako kot vam jih dajem. Kar vzemite si toliko časa, kolikor ga potrebujete, pritisnete pauzo in nadaljujte, ko boste pripravljeni. No, tako, kaj ste ugotovili? Običajno je že tako, da vam učbenik neke zelo pomembne stvari izda v obliki odebeljenih besed. Torej, najprej vam je padla v oči beseda plantaže, takoj v nadaljevanju pa naslednja besedna zveza, ki je pravzaprav že v naslovu oziroma v podnaslovu članka, ki ste ga brali. To je monokulturno plantažno poljedelstvo. Pa razložimo, kaj ta izraz pravzaprav sploh pomeni. Kaj so to plantaže? Kakšno je to plantažno poljedelstvo? To že vemo iz Afrike. To pomeni neke ogromne kmetije, neki ogromni nasadi, kjer prevladuje v glavnem ena sama, kjer pridelujejo ene same pridelke, kjer sedijo eno samo rastlinsko vrsto. In pravzaprav to monokulturno pravzaprav ni nič drugega, kot da bi z drugimi besedami opisali plantažo. Namreč, če razgradimo besedo monokulturen, mono pomeni en sam. Kultura pa je, torej tiste kulturne rastline, ki jih pridelujejo, monokulturen, torej pomeni, da pridelujejo eno samo kulturno rastlino, in to že vemo, to je značilno za plantažno poljedelstvo. No, kaj pa problemi? Mi se o problemih monokulturnega oziroma plantažnega poljedelstva v Afriki toliko nismo pogovarjali. Prihranil sem vam to za danes, za sedaj.
se je pa treba zavedati, da vse posod po svetu, kjer so plantaže, kjer je monokulturno poljedelstvo, tudi recimo, če niso ravno plantaže, če se kmetje ukvarjajo s pridelavo enega samega pridelka, da se srečujejo z enakimi ali pa vsaj z zelo podobnimi problemi, kot so opisani v tem članku. No, katere probleme ste izpostavili? Katere tri? Jaz mislim, da je očitno, da je prvi problem ta, da se količina pridelka spreminja od leta do leta, in sicer pojava raznih bolezni ali pa naravnih nesreč. In kaj zdaj to pomeni za njih? Če neko leto pridelajo več, bodo, vsaj v teoriji, zaslužili več, če pa eno leto pridelajo zaradi nekih bolezni ali zaradi nekih naravnih nesreč. In ne pozabite, hurikani oziroma orkani jih tu vsakoletno ogrožajo. Torej, če bi zaradi neke naravne nesreče pridelali manj, bi seveda zaslužili manj. Vendar pa vse ni tako zelo preprosto. Kajti, drugi problem, ki je izpostavljen, je ta, da se cene pridelkov spreminjajo. To pomeni, neko leto so lahko pridelki na svetovnem tržišču vredni več, drugo leto pa lahko manj. In ponavadi se celo tako zgodi, da tisto leto, ko imajo zelo dobro letino, da ni bilo kakšnih bolezni, rastlinskih bolezni ali pa naravnih nesreč, da tisto leto vsi kmetovalci zelo veliko pridelajo. In kaj se zgodi potem to na svetovnem tržišču? Vsi imajo zelo veliko za prodati, je več, kot je povpraševanja. In zaradi tega se zgodi, da morajo spustiti svoje cene, zato da lahko vse prodajo. To pomeni, tudi če veliko pridelajo, se jim zelo hitro zgodi, da bodo zaslužili manj, kot pa če bi pridelali nekaj manj. Seveda si vedno vsi želijo, da ne bi bilo rastlinskih bolezni ali pa takšnih bolezni, kot jih imamo ravno v tem času, da tudi ne bi bilo kakšnih drugih naravnih nesreč. Ampak, če pa že pride v nekih takšnih razmer, takrat količina pridelka pade. Nekateri kmetovalci, nekateri lastniki plantaž lahko izgubijo čisto vse. Ničesar ne pridelajo. To pomeni, da ničesar ne bodo zaslužili. In kako bodo potem preživeli do naslednjega leta? Težko. Tisti pa, ki kljub izrednim razmeram uspejo nekaj pridelati, pa se zgodi, da vrednost teh pridelkov na svetovnem tržišču naraste. Zakaj? Zaradi tega, ker jih je malo, povpraševanje pa ostaja ali pa se celo poveča. To pomeni, da če kdo uspe v teh izrednih razmerah nekaj pridelati, bo pa tisto lahko toliko dražje prodal. Seveda pa nesreče, bolezni ne izbirajo oziroma ponovno se vračam nazaj. Vsi si vedno želimo, da ne bi prišlo do nobenih takšnih ali drugačnih nesreč ali pa bolezni. No, in pa še zadnji problem tovrstnega kmetijstva. Ker so tako zelo usmerjeni v tujino, v prodajo za tujino, se celo dogaja, žal, da kmetijske površine namenjajo za plantaže, za izvoz. Kar pomeni, da jim na koncu celo zmanjka pridelkov za njihovo lastno, za njihovo domačo porabo. To pomeni, pridelujejo izdelke za ves svet, zase pa na koncu nimajo. Tako, še to poglejmo, kaj pridelujejo, kaj ste ugotovili. Izpostavljen je sladkorni trst, izpostavljene so banane. Kljub temu, da ob besedi banana večina od nas
večina od vas, no, najprej pomisli na Afriko, da se naredi to tipičen afriški sadež. Pa glejte, velika, izjemno velika večina banan, ki jih pojemo v Sloveniji oziroma v Evropi, če ne kar vse povsod po svetu, izhaja prav iz Srednje Amerike in ne, ali pa zelo malo iz Afrike. No, naslednja ena takšna značilna rastlina za Srednjo Ameriko je ananas, pa potem kokos, kokosovi orehi, tobak in pa kava. Tako, toliko za danes, preden se poslovimo. Jaz upam, da je bila današnja razlaga dovolj dobra, dovolj jasna, ne prehitra, da ste vse razumeli. Če si bil morda prehiter, da ste si dvakrat zavrteli posnetek in ste dobili vse odgovore, torej enako dobro, kot če bi skupaj sedeli v razredu. Veste, kaj je vaša naloga, ne hoditi ven, s tem poskrbite za svoje zdravje, predvsem pa poskrbite za zdravje vseh ostalih, vseh tistih, ki so vam pomembni. Nekaj delate na svojemu znanju, zato da boste od tega časa nekaj odnesli in da si boste nekako tudi svoj prosti čas zapolnili. Predvsem fantje, ne mi po cele noči igrati igric, izkoristite dan, zato ker se dan izkoristi, po noči pa spite. Do naslednjič, bodite zdravi, pa srečno!